Ne, če treba kam parkli, no. Na ta labavo. Ja, pa na ta spodno, ne, da te roke na mot. Roka. To, ja. Dobre, ja, tale riba. Levo roko obrniti, tako desno, tako ja, opa, zdaj pa gremo kar, tak, tak, pa čim več noge gor, ne po žabi hodit. Kar. Ej, daj tole, daj, daj, gor stop. A bo pre... Lično. Zajla. Ne po žabi, no, lepo te prosim. To ja, to bravo. Super. Un secondo. Kar zajla, hop, hop, pa ta debelo čim bolj uporablja, a ne? Se namiga, a veš? Kratka.
pa čim bolj ven, ne, ven viset. Da si noge fajn, viš, desno, daj drugač desno. Tako, pa na greben, tako, bravo. O, super, desna ni dober. Tako, zdaj so špa ta prvo srdečo pripela. Kar sta dolgo, zato da ušlo. Tako. Zdaj pa lahko. Jaz držim, ta črno odpneš. O, super. Rdeča. Takrat kot sem tu, da je zavarovana. Ne? Tako, zdaj pa rdečo. Dvakrat zdaj privezena. Zdaj pa ulo predstavo, viš, da imaš privez. Je šle gor dal, ali?